Luka Trudija. Kličeva me Rudi. Star sam 18 let. Visok sam 107,80 metrov. Imam 78 kg. Po horoskopu sam lev. Prihajam iz Ljubljane, iz Fužine. V Domžalah so me sprejeli zemljo. V Domžale sem prišel pri selekciji v 13. Igram na poziciji sprednjega veznega. Najljubši gol mi je lani zadnje kolo proti Aluminiju. Pred tekmo rad poslušam glasbo. Imam vzornika, to je Lionel Messi. Najboljši trener Pep Guardiola. Moj drugi šport je odbojka ali pa košarka. Vse zvrsti glasbe poslušam. Spider-Man, Ni poti domov. Čevapi. Ponovat smo hodili na Paga, zdaj zadnja leta pa k babici u Izolo. Nimam punce. Ponovat ob 7 za račole. Zjutraj, ko se zbudim, najprej umijem zobe. U prostom času se rad družim s družinom in pa s prijateljem. Kariero bi najprej nadaljeval v Domžalah, da se uveljavim u slovenskom nogometu, potem pa kam me pot zanese.